Lara Slivnik je danes zaposlena ženska, mati dveh otrok, zdrava, a pred 20 leti je njeno življenje viselo na nitki. Po porodu drugega otroka je začutila, da nekaj ni v redu. Zdravnik je ugotovil, da je doživela možgansko kap. Skratka, bila sem, mislim, da je ne 3 dni v umetni komi. Ko sem se zbudila, nisem znala govoriti. Prepoznala sem ljudi okoli sebe, nisem vedela, kako je recimo možu ime. Potem sem bila, mislim, da ene, kaj jaz vem, en teden, sem bila na ginekološki kliniki, potem sem šla pa spet nazaj v porodnišnico za 14 dni. Ni mogla govoriti, niti hoditi. Po dolgotrajni in intenzivni rehabilitaciji, pri kateri je glede na to, da je bil tukaj še novorojenček, moral ves čas sodelovati tudi mož, je počasi postajala samostojna. Naučili so me vstajati iz postle, iz stola, iz stranišča. Tako da sem, ne vem, se razmeroma dobro popravila na tist, kar so zdravniki predvideli, da bo pri taki krvavitvi, kot sem jo jaz imela. Še danes obiskuje fizioterapevta. Posledice so fizične, a tudi psihične, oziroma, kot se je sama izrazila, čustvene in jih čuti vsa družina. Posledice. A veste, drugače živeti v eni taki družini, ki vsak vid pravzaprav, da s tvojo mamo nekaj ni v redu, ne? Ja. 29. oktober je svetovni dan možganske kapi. Možganska kap je težka bolezen, saj se zgodi nenadoma in življenje postavi na glavo. Preprečimo jo lahko z zdravim načinom življenja, čeprav vzroki za možgansko kap še niso povsem raziskani. Ublažimo pa s hitrim ukrepanjem. V Sloveniji za hitro ukrepanje ob možganski kapi deluje mreža Telekap. Lahko rečemo, da pravzaprav na nivoju države v mreži Telekap približno 40% bolnikov prejme intravensko trombolizo. Ampak to je pravzaprav relativno majhen delež od vseh kapi, ki jih imamo letno v Republiki Sloveniji. Če je vseh kapi približno 4000, nekoliko več od tega, jih mi v mreži Telekap letno obravnavamo nekaj več kot 1000, kar je pravzaprav dobra četrtina. In bi si seveda želeli, da bi obravnavali čedalje več teh bolnikov, da bi čedalje večji delež pokrili, ne? Ker mreža omogoča bolnikom, ki prispejo v mrežno bolnišnico, takojšno konzultacijo žilnega nevrologa iz centra v Ljubljani. Ozaveščenost o prepoznavanju prvih znakov možganske kapi je še vedno preslaba. Zaskrbljujoče pa je dejstvo, da možgansko kap doživi vedno več mladih. Dr. Zupan je opozoril tudi na pomanjkljivo rehabilitacijo v Sloveniji. Primanjkuje nam ustrezno usposobljenega, ustrezno izobraženega kadra. Tu mislim na lokomotorne fizioterapevte, na delovne terapevte, na logopede, na vse zadnje tudi na nevropsihologe, ki so vsi pravzaprav potrebni in pravzaprav nujni za obravnavo teh bolnikov že v akutnem obdobju, že v bolnišnici. In na to se navezuje še en problem, namestitev težko onesposobljenih prizadetih bolnikov po možganski kapi. Marsikdo nima sreče, da bi se možganska kap ugodno razpletla. In taki bolniki ostanejo trajno ovirani. Klinične znake možganske kapi si zapomnimo po besedi grom. G kot govor se pride do moten govora. R kot roka se pride do ohromelosti ali oslabelosti roke. O kot obraz, na isti strani, kot je ohromela roka, je oslabel tudi ustni kot nasmeška. M kot mudi se mi, štejejo minute. In tudi, če opazite samo enega od teh znakov pri sebi ali pri drugemu, ste vi ali vaš bližnji lahko v nevarnosti.